ta nagrada nam ogromno pomeni. Smo izredno počaščeni, sploh sedaj, ko smo lansko leto praznovali svojo 55-letnico obstoja delovanja, smo v letošnjem letu zaključili eno ogromno investicijo. Napravili smo objekt 2600 kvadratnih metri v Žadovinku, kamor smo preselili tehnične preglede in center rabljenih vozil. In to smo izjemno ponosni in hkrati zelo zadovoljni, da je to sovpadalo z občinskem prazniku, tako da resnično lahko zarežemo z veseljem torto dvakrat. Poslednjih imamo 33 ljudi na različnih področjih, na prodaji vozil, servisu, tehničnim pregledi in seveda tudi na samostrežnih avtopravnicah, katere v zadnjem času postavljamo po Krškem, v Sevnici, Novo mesto, Brežice, Šentjernej, da imamo sedaj postavljene. V kratkem odpiramo Metliko, Črnomelj in tudi Vlaškem v letošnjem letu, tako da kar nekaj pravnic postavljamo. Trenutno ne, mislim, da je te investicije, ki smo jih, katero smo zaključili, je bila kar ogromna investicija, 2,5 milijona evrov, tako da moramo malo zadihati, nekaj narediti, potem pa gremo naprej.